Pozdravljen še v enem Game of Skateu, danes je z nami 13-letni Tin in pa Robi iz Velenja. Torej, tekmuje se v trikih na fletu, to še ne pomeni, da štejo vsi triki na fletu, nobenih nog na tleh, nobenih nog omplajo, bla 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 bla. Zadnja črka sta dva poskusa, trike izvajate s hitrostjo, neko odpolži, da se trik ne naredi klin ali pa če se povleče po trega, treba ponoviti. O tem, če je trik speljan prej, odloča sodnik, bo naj bo čisto, naj bo lepo, faj bo bitka. Za našega Game of Skate. Tin, skoraj, kaj boš rekel, ha? Dobro si kvora stali svaka čas, zadnji trik, noli, flip, ni šel njih, ne? Samo si mu v spekru nabla, ne? Svaka čas, rekel je to. Ja, glavno, videl, tako še ponavadno. Ja? Občasno. Ej, svaka čas, res, pri 13 letih, ne? Si bo tako kvora, ti res, svaka čas, si te nisi zmagal, ampak naslednjiš bez zihel, po moje. Ej, svaka čas zmagal, ne, stari. 13-letnega pubeta, ne, to je puro, ne, proti pričakovanja. Ja, pač, fajn je bilo z njega, malo se da igrati. Tudi je bilo cool, da bi je dal trik. Kaj pa si hotel vmes neki trik skurat, pa ti ni ratal, nekaj zario, tako, backside. Ja, vedno, switch, ja, vedno, ta trik je switch. Pa, nekaj sem se reče, switch, kaj se da. Ja, tam imamo rezerva. Ta je moj menedžer za moj trik. Glavnem, naslednji rundi ga skuraj ne, jaz trupem razgleda, ne, ampak vseeno, svaka čas je zmarno.